Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah na Novi 24 TV. Začenjamo s številkami. V torek so v Sloveniji ob opravljenih 8063 testih potrdili 2226 okužb z novim koronavirusom. Umrlo je 43 bolnikov s COVID-19. V bolnišnicah so zdravili kar 1297 covidnih bolnikov, od tega 202 na intenzivni negi. 113 bolnikov pa so odpustili v domačo oskrbo. V primerjavi s ponedeljkom so v torek opravili precej več testov, in sicer 2467 več. Na novo zaznanih okužb pa je bilo 924 več kot dan prej. Delež pozitivnih testov je bil v torek 27,6%. V bolnišnicah so zdravili dva covidna bolnika manj kot v ponedeljek, dva manj sta potrebovala intenzivno zdravljenje. Umrlo je 16 bolnikov manj kot v ponedeljek, ko je bilo največ smrti zaradi COVID-19 v enem dnevu doslej. Po podatkih sledilnika za COVID-19 je v državi trenutno 20.337 aktivnih primerov okužbe z novim koronavirusom. Doslej je bilo potrjenih skupno 69.306 primerov okužb, umrlo pa je 1199 bolnikov s COVID-19. Državni zbor je na današnji redni seji potrjeval nov protikoronski zakon, ki ga je vlada pripravila z namenom omilitve posledic drugega vala epidemije COVID-19. Vlada je v predlogu zakona, ki ga je poslancem predstavil premier Janez Janša, predvidela podaljšanje subvencioniranja čakanja na delo doma in skrajšanega delovnega časa. Dlje časa bo mogoče koristiti tudi moratori na odplačevanje posojil. Jamstvena schema za likvidnostna posojila podjetij pa se bo nekoliko preoblikovala. V zadnjih petih protikorona paketih so bile naslovljene težave prav vseh državljank in državljanov. Vlada želi s prihajajočim šestim protikorona paketom ohraniti kondicijo družbe, države in gospodarstva za čas po epidemiji. Predlagajo ukrepe, ki so novi, hkrati pa podaljšujejo nekatere, ki so veljali že doslej. Šesti protikorona paket prinaša podaljšanje ukrepa začasnega čakanja na delo. Zdaj, tukaj smo prisluhnili gospodarstvu v celoti, tako da je zdaj predvidena možnost 100% nadomestila za ukrep začasnega čakanja. To nadomestilo lahko prejmejo vsa podjetja, ki niso presegla 800.000 evrov denarne pomoči. Tisti, ki so to mejo presegli, so upravičeni do 80% povračila iz proračuna. Kot novost je Janša omenil delno kritje fiksnih stroškov podjetij. Dvigajo tudi maksimalno višino delnega povračila iz plačila nadomestila plače, in sicer v višini povprečne plače. Sproščena bo jamstvena schema in podaljšan moratori za kredite podjetij. Uvaja se ukrep neplačevanje vrtcev, tudi fiksnih stroškov, oziroma se to plačuje iz skupnih virov, ne pa iz prek položnicev staršev, in zagotavljajo se topli obroki za učence staršev do tretjega dohodninskega razreda, se pravi za učence iz tistih družin, ki so socialno šibke. Janša med ukrepi izpostavil tudi zagotovitev informacijske tehnologije za šolanje na daljavo, subvencioniranje zaščitne opreme za študente in dijake z področja zdravstvene dejavnosti ter sobivanja starša z otrokom v bolnišnici. Slovenija kot ena izmed redkih držav uvaja financiranje zaščitne opreme za športnike. S tem zakonom želi vlada preprečiti povečanje nezaposlenosti in želi ohraniti gospodarstvo v stanju, da ko bo kriza minila, bo gospodarstvo lahko začelo nemoteno delovati. V delu opozicijskih strank so mnenja, da vlada epidemijo izkorišča za doseganje svojih koruptivnih ciljev. Takšen zakon sicer podpirajo, vendar menijo, da vlada van vključuje ukrepe, ki so za državo škodljivi, zato predloga ne morejo sprejeti. Na drugi strani v vladnih strankah menijo, da so ti ukrepi nujno potrebni. PKP 6 zasleduje eno najpomembnejših vrednot Evropske unije, to je solidarnost. Vlada se vse od svojega nastopa, že 8 mesecev, učinkovito spopada z epidemijo. V državnem zboru sprejemamo učinkovite pakete pomoči za blaženje posledic epidemije, kar dokazujejo med drugim tudi bonitetne ocene za Slovenijo.
Vlada medtem pripravlja že sedmi paket ukrepov, s katerim bo poskušala pogled usmeriti v čas, ko bo epidemija premagana. Sedmi protikoronski zakon bo med drugim naslovil tudi določene težave, ki so se pojavile šele v drugem valu. Janša je izrazil pričakovanje, da bo cepivo, ki prihaja, uspešno zaustavilo širjenje virusa. Mladi forum socialnih demokratov je nadzornemu odboru socialnih demokratov predlagal izključitev župana Ilirske Bistrice Emila Rojca iz stranke. Predsednik mladega foruma SD Luka Goršek je pojasnil, da so se pri odločitvi, da predlagajo Rojčevo izključitev, osredotočili na žaljenje novinark Primorskih novic. Njegova stališča glede migrantske politike pa po zagotovilih Gorška na to niso vplivala, kar je težko verjeti glede na to, da je Rojč že leta trnu petim migrantoljubskim mestnim elitam socialnih demokratov. Rojčev greh je, da je v odgovoru na vprašanje omenjene medijske hiše novinarkam pripisal kuri sindrom, članke pa na nivoju kurenesnice. Rojc je že leta kritik promigrantske drže stranke SD, njegovo izključitev pa sedaj predlaga sin nekdanjega direktorja policije iz kvote socialnih demokratov Janka Gorška, pod katerim se ni preganjalo milijardnega pranja iranskega denarja v NLB. Z naslednjo novico gremo na Štajersko. Mariborski mestni svetniki so se na seji, ki je zaradi epidemioloških razmer potekala preko spleta, v prvi obravnavi seznanili z akcijskim načrtom trajnostne oskrbe mesta s toploto, ki ga je pripravilo uspešno in inovativno podjetje Energetika Maribor. To nameravajo doseči tudi z načrtovano širitvijo vročevodnega omrežja in priključevanjem novih objektov do leta 2030, s čimer bi dosegli kar 60% toploto. Samozadostnost, poroča Stanko Sel. Akcijski načrt trajnostne toplotne oskrbe, katerega je predstavil direktor Energetike Maribor Alan Perc, predvideva čim večjo samooskrbnost mesta na področju ogrevanja. V osnovi gre za izredno strateški projekt mesta Maribor z akcijskim načrtom za naslednjih 10 let. Ki ima dve temeljni točki. Ena temeljna točka je širitev sistema daljinskega ogrevanja, druga pa umeščanje obnovljivih virov in termične predelave odpadkov kot vira oskrbe. Cilj tega akcijskega načrta je, da mesto leta 2030 postane vsaj 60% samooskrbno. Po besedah direktorja magistra Alana Perca je ta cilj sicer visok, vendar pa so ga na podjetju Energetika Maribor realno ocenili. Do leta 2025 je načrtovana zelo obsežna širitev sistema daljinskega ogrevanja na območju levega brega reke Drave, saj se bo izvedla priključitev vseh večjih kotlovnic, starejših ter poslovnih subjektov vse do železniške postaje ter do Mariborskega lenta. Istočasno se načrtuje tudi umestitev ene velike toplotne črpalke, ki bi izkoriščala potencial reke Drave v pristanu. Ta projekt je tako daleč, da je pred gradbenim dovoljenjem in načrtujemo, da bi ga v naslednjem letu lahko pričeli delati. Odpadki za mesto predstavljajo zelo velik logistični in finančni problem, saj leta 2018 prišlo do popolne zaustavitve izvoza evropskih smeti v tretje države, česar si v času izdelave strategije ni predstavljal še nihče. Zato načrtujejo tudi izgradnjo objekta za termično obdelavo odpadkov. Del akcijskega načrta je tudi skupni projekt mestne občine in Energetike Maribor za reševanje pereče problematike ravnanja z blatom v mestu ter v regiji. Načrtovano je tudi po potrebi, če bi bilo potrebno reševati problematiko blata z sosežigom blata in dejansko ta objekt bi poleg tega, da bi omogočal res stabilne in vzdržne cene za ravnanje z odpadki, pomeni tudi znižanje cene sistema daljinskega ogrevanja in pa samooskrbe na tem področju. Na dan predstavitve tega projekta je bilo podjetje Energetika Maribor nagrajeno še z dodatnim priznanjem za najbolj učinkovito energetsko podjetje v Sloveniji. Ob dnevu energetikov so prejeli visoko priznanje imenovano Energetski Oskar, kar jim daje še dodaten navdih in potrditev, da delajo odlično.
Načelnik generalštaba Slovenske vojske Robert Glavaš in VD generalnega direktorja policije Andrej Jurič sta danes podpisala operativno-taktični načrt sodelovanja vojske in policije pri širšem varovanju državne meje. Načrt določa oblike dela policistov in vojakov pri varovanju meje in preprečevanju nezakonitih migracij. Namen načrta je zagotoviti stabilnost in notranjo varnost vsem prebivalcem Slovenije. Njegova osnovna vodila so, da varovanje meje vodi, usmerja in nadzira policija, da postopke mešanih patrulj vodi policist, vojakom pa poveljujejo vojaški poveljniki. Trenutna vlada si kljub opozicijski blokadi 37.a člena zakona o obrambi prizadeva, da bi bila slovenska južna meja čim bolje varovana. Ministrstvi sodelujeta vzorno in se trudita, da bi mejo kljub zakonskim in mednarodnopravnim omejitvam v največji možni meri naredili za nepropustno. Mladi so naša prihodnost in ti so se danes sestali v sklopu nacionalnega posveta mladinskega sektorja, seveda digitalno. Urad za mladino je začel novo kampanjo Zdrav pozdrav, s katero želijo nagovoriti mlade, naj spoštujejo epidemiološke ukrepe. Mlade generacije se žal danes soočajo tudi z epidemijo malodušja, depresije in brezdelja, poroča Pia Porenta. Letošnji posvet mladinskega sektorja, ki ga organizirata Urad Republike Slovenije za mladino in Mladinski svet Slovenije, je bil zastavljen bolj participativno, saj je bila osrednja tema usmerjena v deveti cilj strategije Evropske unije za mlade 2019-2027, ki v ospredje postavlja prostor in participacijo za vse. Cilj, ki je del 11 evropskih mladinskih ciljev in tako vključen v Evropsko mladinsko strategijo, je bil oblikovan v sklopu 6. cikla mladinskega dialoga in govori o tem, da je potrebno okrepiti demokratično participacijo in avtonomijo mladih ter zagotoviti namenske prostore za mlade na vseh področjih družbe. Mladinski sektor v Sloveniji se že odnekdaj sooča z mnogimi izzivi. Obdobje, v katerem se nahajamo, pa je te izzive le še poglobilo. In ravno to je bolj kot kadarkoli potrebno naslavljati ravno v tem obdobju, ko po celotnem svetu zaznavamo krčenje prostorov za civilno družbo in vedno manjši interes mladih za aktivno participacijo, hkrati pa je ta fizičen stik preprečen. Zato je Urad za mladino začel z novo kampanjo Zdrav pozdrav, s katero želijo nasloviti mlade, da spoštujejo ukrepe v epidemiji in da se aktivno udeležujejo v nujnih družbeno koristnih akcijah. O sami kampanji je spregovorila direktorica urada. Slogan kampanje Zdrav pozdrav in mladi ukrepamo želita v bistvu dodatno sporočiti javnosti, da mladi že prispevajo svoj pomemben del k umirjanju v bistvu same situacije in da v bistvu do tega vprašanja nikakor niso brezbrižni. Zato vas že zdaj v tem trenutku vabim, da se te kampanje pridružite, jo delite oziroma pač jo posvojite na svoj način. Na področju zdravja pa ni težava mladih samo problematika samega COVID-19, vendar se vse bolj kaže, da je vedno večji problem tudi duševno zdravje. Raziskave v okviru Mladine 2020 so pokazale, da je 30% mladih odgovorilo, da je osamljenost eden izmed njihovih večjih problemov. V preteklih raziskavah leta 2010 in leta 2000 je bil ta odstotek bistveno manjši, saj je bil zgolj 9. Ti po oceni urada za mladino so v bistvu tisti glavni izzivi mladih v tem trenutku zagotovo na področju izobraževanja. Tukaj seveda govorimo o kakovosti izobraževanja, govorimo o študiju na daljavi in vsemi izzivi, ki so s tem povezani. Ne moremo, vsekakor ne moremo mimo zaposlovanja, prekarne zaposlitve, dela za določen čas, prekinitev, pogodb in podobno. In tukaj seveda vsi vemo, da v bistvu so še mladi posebej izpostavljena skupina. Mlajše generacije so zaradi posledic epidemije zagotovo prikrajšane tudi pri možnostih za ustvarjanje samostojnega življenja, samostojnega gospodinstva in lastne družine. Ravno zaradi tega so pristojna ministrstva te problematike dodale v program resolucije o nacionalnem programu za mladino, ki poteka od leta 2013 pa do leta 2022. Poglejmo še vreme. Jutri bo precej jasno in po nižinah megleno, ob morju bo nastala nizka oblačnost. Popoldne se bo od zahoda zmerno pooblačilo. Najnižje jutranje temperature bodo od -5 do -1, ob morju okoli 3. Več o vremenu pa v vremenski napovedi. Jutri bo precej jasno in po nižinah megleno, ob morju bo nastala nizka oblačnost. Popoldne se bo od zahoda zmerno pooblačilo.
V petek bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Po nižinah bo zjutraj in dopoldne še megleno, popoldne bo ponekod zapihal jugozahodni veter. V soboto bo pretežno oblačno, predvsem na Primorskem bo občasno rahlo deževalo. Nad srednjo Evropo in Balkanom je območje visokega zračnega tlaka, v višinah pa priteka nad naše kraje z vetrovi južnih smeri suh in razmeroma topel zrak, po nižinah pa se ob šibkem vetru zadržuje hladen in vlažen zrak. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte Novo 24 TV še naprej. Ob 19.30 ne spreglejte večernih novic, za katerimi sledi vaša najljubša oddaja Kdo vam laže, ki jo pripravlja Boris Tomašič, zatem pa še oddaja Tema dneva, ki jo pripravlja Luka Svetina. Toliko za enkrat z moje strani, želim vam lepo popoldne, nasvidenje.